Začenjamo novo sezono, čeprav smo že imeli v teh prostorih lepo pobudo v simpoziji ob 70-letnici mirovne pogodbe in vračanje Primorske Slovenije. Vendar je ta novoletni prvi večer v naši sezoni. Društvo slovenskih izobražencev tako začenja to sezono po dolgem odmoru, ki nam ga je usilil COVID. In zdaj upamo, da bomo imeli takle daljši interval, ko bomo lahko normalno delovali. Lepo pozdravljeni torej vsi, še zlasti pa gostje v okrogli mizi, ki so se tu zbrali, da počastimo spomin Jožeta Pučnika, velikega narodnjaka, demokrata in velikega Slovenca, ki je drago plačal svojo zvestobo vrednotam demokracije in slovenstva. Ampak o tem bodo spregovorili naši gostje. Pravzaprav to je repriza simpozija, ki je bil pred kratkim, pred dobrim tednom v Ljubljani. In se zahvaljujem vsem novoletnim udeležencem, da so se potrudili in da prinesejo izsledke, svoje izsledke tudi k nam v Trst. Pozdravljam seveda Alenko Puhar, ki je večkrat že bila med nami in jo dobro poznamo. Pozdravljam doktorja Željka Oseta, doktorja Igorja Omerzo, Pučnikovega sina Gorazda in Iva Jevnikarja, ki bo nekako uvedel tudi to problematiko kot sogovornik pravzaprav ob okrogli mizi. Hvala, lep pozdrav vsem. Tisti, ki ste zahajali v te prostore poleti, ko so bile občasne pobude brez ponedeljkovih večerov, verjetno pogrešate slike, vidite, da še visijo žice, trakovi, ja, na katerih so visele slike tukaj. Teh slik ni več, je pa med nami avtor teh slik, slikar Miro Zupančič iz New Yorka, z gospo Marinko in s gospodom Janezom Pirnatom, ki pa je bil prisoten, ko smo odpirali razstavo. Takrat gospoda Zupančiča ni bilo na stari celini, danes pa smo veseli, da ga lahko pozdravimo v naši sredi, ker ga tematika zanima. Ne samo slike, da smo mu jih vrnili po tolikem času, ampak ga tudi tematika zanima, torej lepo pozdravljam. Torej, kot rečeno, se ta nocojšnji večer navezuje na simpozi, oziroma posvet Jože Pučnik v spominu sodobnikov in zgodovinskem spominu. To je prva taka večja prireditev, ki jo je, za katero je dal pobudo Muzej slovenske osamosvojitve. To je nova ustanova, o kateri bomo slišali, ki je tudi pripravila razstavo o Pučniku, ki je na ogledu v Ljubljani. Ta simpoz je bil 3. in 4. oktobra, prej, ko smo se dobili malo prej, smo ugotavljali, da so v bistvu preblizu. Tega upi. A od tega moram govoriti. Torej, da smo ugotavljali, da so vsi mediji v Sloveniji poročali o tem simpoziju. Veste, da je bil tudi manjši incident oziroma neka neprijetnost na tem simpoziju. Bliže. Da je bila neka neprijetnost na začetku, neka polemičnost in tako dalje, ampak to je samo poživilo zadevo, o tem eventualno se lahko potem spregovori. Seveda vseh preko 20 referentov nismo mogli povabiti za to okroglo mizo. Smo se pač odločili za nek ključ, ampak mislim, da bomo lahko opozorili na glavne vsebine, do katerih je prišel, se je dokopal ta posvet.
Torej, Jože Pučnik se rodil marca pred 90 leti, umrl leta 2003. In na simpoziji ga je osvetlil z različnih vidikov, spomini sodobnikov, sodelavcev, ampak tudi njegovo publicistično delo, zlasti pa seveda politično delo, zasluge, ki si jih je pridobil v slovenski pomladi in v času izgradnje nove, neodvisne slovenske države, za katero velja, da je on eden izmed njenih očetov. Torej, tukaj, kot je že naš predsednik predstavil udeležence, je Alenka Puhar, ki jo poznamo kot publicistko, časnikarko, raziskovalko zlasti zamolčanih osebnosti in dogodkov. Ampak je danes tukaj v svojstvu predsednice sveta tega novega muzeja slovenske osamosvojitve. Potem je dr. Željko Oset, ki je zgodovinar in je direktor tega muzeja, tako da nam bo o tem muzeju lahko kaj povedal. Igor Omerza je, kot znano, najprodornejši raziskovalec arhivov tajne politične policije prejšnjega režima. In kot nam bo povedal, ima spet novo knjigo, ki še ni bila predstavljena, danes jo prvi vidimo tukaj. Kocbek, Pahor, Jančar in Udba. In seveda, kot rečeno, sin Jožeta Pučnika, Goraz, ki je ravnatelj Tržaškega dijaškega doma, ampak je tudi živa priča očetovih dejanj, želja, razmišljanj in podobno. Torej, jaz bi prosil najprej gospod Puharjevo, da predstavi zamisel, zakaj je prišlo do tega simpozija in kako ona sama vidi pomen tega jubilanta, ki smo se ga ob 90-letnici rojstva spomnili. Prosim. Hvala, Ivo. Dobar večer. Lep pozdrav vsem skupaj. Veseli me, da se spet vidimo. Pravzaprav ni tako dolgo, kar sem sedela v tej dvorani. Takrat je bil Boris Pahor še živ, a ne? In bili smo pri njem na obisku. In je bilo prav ganljivo. Bil je bistveno starejši od gospoda Jožeta Pučnika, ki ga bomo danes omenjali, se spominjali, o njem govorili. Muzej slovenske osamosvojitve je nastal ali bil zasnovan lani, to se pravi pod prejšnjo vlado, in nanga se je od vsega začetka usul zelo veliko kritik že na samo idejo. Češ, da imamo muzejev dovolj in preveč in da o slovenski osamosvojitvi lahko kaj pokažejo in raziskujejo drugi. No, muzej je imel zato precej težav pri ustanavljanju samem, ki je tako ali tako pri nas posebej komplicirano. Dodatne težave so zaradi tega, ker je dobil polovico zelo impresivne stavbe. To je en del ene kasarne, ki se je nekoč imenovala Domobranska, danes se imenuje Roška, po cesti Roški. To poslopje je potrebno temeljite prenove in prezidav in utrjevanja, kar povzroča veliko sitnosti, veliko dela, ampak teče. Jaz se pogosto tam mimo vozim in vsake tok časa je cesta zaprta, ker delajo kanale in kaj podobnega. Potem nenadoma vidim, da ena stena manjka, ampak postavljena nova, skratka tisto se dogaja. In gospod direktor ima pravzaprav več dela z gradbeniškimi posli, kot z raziskovanjem in kreiranjem razstav. Tako se mi zdi, bo povedal sam, ali prav uganem ali ne.
Muzej sam je doslej imel dve razstavi. Ena je bila posvečena plebiscitom, trem plebiscitom. In to v svojih zasilnih, začasnih prostorih, ki so v pritličju neke vile, ki ima en skromen vrt in tam stoji šest tabel, a ne? A jih je šest? Osem. O, porosti, osem tabel. In na teh osem tabel gre vseeno marsikaj. Lahko vam zagotovim, da je ta razstava, tukaj je nekaj podatkov o njej, če bo kdo želel, na vrtu Jamove 25 čaka obiskovalce. Prikazana je usoda in delo, zlasti seveda publicistično in politično delo človeka, ki mu pravimo, da je oče slovenske osamosvojitve. Simpozij, ki je bil prejšnji teden v ponedeljek in torek, je pravzaprav sad, kaj bom rekla, ene varčnosti, saj tako jaz v svoji gospodinski, pogorensko narejeni varčnosti, temu rečem. Če je muzej namenjen osamosvojitvi in če je sklenil prvo pomembno ali drugo pomembno razstavo posvetiti Jožetu Pučniku, potem mora zbrati čim več pričevanj, čim več gradiva, čim več mnenj, misli, informacij. Ker gre za osebo, ki bi imela šele 90 let, je na voljo še veliko pričevalcev, ki so z njim delali, si v njem ustvarili svoje mnenje, o njem pisali, raziskovali. In se torej lahko nabere veliko pomembnih podatkov in misli. In zakaj ne bi to naredili tako, da bi priredili en simpozij oziroma posvetovanje. Ambicija je bila še večja, torej povabljenih je bilo še precej več. Nekateri so potem takoj na začetku zavrnili to možnost, nekateri malo kasneje. Kakorkoli vse je nastopilo, če sem jaz prav štela, 21 oseb. To se pravi, da smo tam preživeli dva zelo polna dneva. In to je 21 referatov, potem je bila pa seveda še živahna diskusija. Tako da sem srečala več ljudi, ki so rekli, da so mislili, da že vse vejo o Pučniku, pa so zvedeli marsikaj novega. Dvorana je bila kar naprej prepolna ali skoraj polna. Publika je bila zelo pozorna. No, v odmevov v tisku in na televizijskih radijskih postajah in na portalih je ogromno. Se pa, bom rekla, žal, ukvarjajo v glavnem z eno samo temo in to je s referatom gospe Spomenke Hribar, ki se je odločila, da bo analizirala usodo socialdemokratske stranke in zlasti delo predsednika, sedanjega predsednika te stranke Janeza Janše. No, v nasprotju s navadami v Sloveniji, kjer se ljudje v glavnem ne odzivajo burno, ampak so tako precej pohlevni in zadržani, je bilo tokrat nenavadno živahno, ker so začeli po, kaj vem, 10-15 minutah analiziranja vseh možnih napak Janeza Janše,
Mejhen godrnjat in potem je nekdo tudi rekel, dosti je tega, pa kaj, a imamo simpozijo o Janši in tako naprej, skratka med klici in podobni glasovi godrnjanja, ki so bili precej glasni. Jaz, ki sem vodila ta panel, sem bila v zadregi, kaj narediti, pa me je rešil Gorazd, ki je vstal in zelo odločno po moško rekel, da prosi publiko, naj bo kulturna, civilizirana, da dajmo poslušati in tako naprej. No, nekaj dogodrnjanja je bilo tudi še kasneje. In odmevi so siloviti. Tako rekoč ni medija, ki kaj da nase, ki ne bi o tem imel svojega mnenja, čeprav ga ni bilo tam. Značilno se mi zdi, da je malo stvarnih poročil, pa ogromno komentarjev. No, mislim, mi kot muzej smo veseli te silovite pozornosti, ker je pravzaprav redko, da bi pri nas kakšni, da bi to vrstne prireditve bile deležne takega odziva. Meni osebno je žal samo to, da je vsa ta pozornost, ki jo je deležna Spomenka Hribar, ker se to pač te odmevi istega tipa z istega šlifa ponavljajo v marsikateri reviji oziroma časopisu, da je zmanjkalo energije in pozornosti za druge referente, ki smo malo prezadeti zaradi tega, ker se nas ni opazilo. Tako da bomo veseli, da boste nocoj slišali še kaj drugega kot to, kako je Janez Janša grozna oseba. In kako je izdal Pučnika in ga in skratka ga zatrl in popeljal Slovenijo v popolnoma napačno smer. Jaz sem imela en referat, ki je bil posvečen fašizmu. O tem bi malo strahom govorila v Trstu, ker pač v Italiji precej boljš domnevam veste, kaj je to fašizem in kako je z njim bilo. No, pri nas je ta očitek ali ta zmerljivka v zadnjih letih silovito popularen, vsak dan bolj. To je najbolj frekventna psovka, kar se jih uporablja. V zvezi z Jožetom Pučnikom je pa pač žal treba reči, da je Jože bil eden prvih politikov, kjer se je ta tip diskreditiranja začel uveljavljati. Zdaj bom pa jaz prepustila svoj mikrofon in svoj čas sodelavcem. Ivo bo povedal, kateri bo naslednji. Ja. Hvala vam lepa. Zdaj bo govoril direktor muzeja, ja, za katerega bi povedal še to, da je v času koronavirusa in zaprtja arhivov in tako dalje izdal knjigo Udbovski učbenik. Osnovni tečaj, ampak bo verjetno sam povedal, čeprav ne spada zdaj ravno v Pučniku, ampak ga imamo. Smo ga želeli predstaviti takrat, ampak ta COVID je prekrižal veliko načrtov. Jaz bi ga prosil, da nam malo pove, kaj je bilo vsega na tem simpoziju in katere teme, kateri podatki se mu zdijo tako posebno pomembni. Dejstvo je, da načrtuje izdajo aktov, torej vsega gradiva z tega simpozija, tako da bo lahko vsakdo potem si to prebral. Je pa tudi dosegljivo, zdaj ne vem, na katerih platformah, ampak vsekako recimo na Facebooku slovenskih oddaj Vatikanskega radija sta oba dneva, vse ure
po 6 ur na dan ali še več je vse tam dosegljivo in si lahko kdo posluša na Facebooku. Ampak prosim, Željko. Najlepša hvala za povabilo. Zelo sem vesel, da lahko tukaj povem nekaj več o našem muzeju, tudi o samem dogodku. Morda to, kar je že gospa predsednica povedala, ko se je ta muzej ustanavljal in ko še jaz sploh nisem razmišljal, da bi postal direktor tega javnega zavoda, je bilo v javnosti nekako zaznati, da se s osamosvojitvijo ukvarja že več muzejev, torej ustanovitev novega muzeja je nesmiselna, nepotrebna. Ampak se mi zdi, da je ravno ta naš posvet, ki je spremljevalni dogodek razstavi, pokazal, da se da z izborom, rečemo temu prvokategornikov, odličnih govorcev, sproži toliko zanimanja v javnosti, da se v dvorani zbere pač precej ljudi in po mojem štetju v dvorani ni bilo manj kot 35 ljudi, kar je za posvet zelo lep dosežek. Na samem začetku pa je bilo seveda več poslušalcev. Ker smo novo ustanovljeni javni zavod, nimamo lastnega gradiva in zato smo se, kot je že gospa predsednica povedala, tudi taktično lotili, torej, da smo povabili k sodelovanju sogovornike, ki imajo lastno gradivo. So tudi v takšnem starostnem obdobju, ko bi bilo smiselno, da bi premislili, kako bo, kje bo to gradivo končalo. In seveda zaželeno je, da v našem muzeju, lahko tudi katerem drugem, ker kulturno dediščino je treba varovati, hraniti in potem seveda prezentirati. In smo k sodelovanju povabili nad 60 sogovornikov, torej sopotnikov, sodobnikov, družinskih članov in približno 2/3 se je odzvala, nekaj jih je tudi med dogovarjanjem za samo snemanje umrlo, nekateri so odklonili sodelovanje, nekatere pa je bilo potrebno prepričevati tudi prej omenjeno sogovornico. Moram pa ob tem povedati, da je gospod predsednik države takoj sprejel povabilo k sodelovanju in je potem tudi v tem svojem nastopu izpostavil zelo pomemben vidik v politično zapuščino dr. Jožeta Pučnika. To je pa njegova komisija, ki je zbrala ogromno gradiva o povojnem dogajanju in je s tem postavila neke temelje za raziskovanje tega zgodovinskega obdobja v Sloveniji. Kar se tiče samega posveta, bi izpostavil posebej to, da smo želeli zajeti ne samo dogajanje v Sloveniji, ampak tudi v zamejstvu in izseljenstvu. In tu smo tudi uspeli pridobiti kar nekaj zanimivih sogovornikov in sem prepričan, da ko obravnavamo samo dogajanje v Sloveniji, sploh vezano na osamosvojitev, ne moremo to do tega dogajanja celovitosti razumeti, če ne upoštevamo zamejstva in izseljenstva, ki je takrat se v večjem obsegu vključevalo v samo delovanje dogajanje, tudi delovanje v Sloveniji. Izpostavil bi tudi recimo nastop akademika Janka Kosa, ki je se zelo potrudil, imel najdaljši govor, 45-minutni govor o Pučnikovem intelektualnem razvoju. To je zelo izjemno zanimivo predavanje. Vsa predavanja so bila posneta. Mi smo se dogovorili z Inštitutom za novejšo zgodovino, in ta predavanja bodo v celoti objavljena na portalu Sistori, to je portal, ki deluje v okviru Inštituta za novejšo zgodovino. Seveda so pa tudi drugi posneli, kot je že Ivo omenil. Poleg teh je recimo posnela še Nova 24 TV, mislim, da še del je posnel Vodušek, tako da ja, bo dostopno. In potem bi še morda izpostavil nastop Ludviga Toplaka, ki je bil poznan kot recimo vse tako je sam predstavil kot Pučnikov človek in zaradi tega je imel, kot je sam povedal, precejšnje težave.
Meni zelo zanimivo je bilo tudi predavanje Staneta Grande, ki se je pa navezal na ta znani Pučnikov članek o kmetijstvu in delno tudi o počitnicah. Ne? Toplak se je malo tudi Granda. Torej samo stanje na podeželju in kako je danes težko razumeti to dogajanje iz tistega časa, ker so razmere povsem drugačne, kot so bile takrat. In to je izzvalo Lojzeta Peterleta, da je prišel za govornico in je začel naštevati, kdo je v njegovi vladi izhajal iz kmečkih vrst. In njegov zaključek je bil, da je bila prva vlada dejansko neka kmečka vlada. Seveda so v tem še tudi drugi govorci, ki so dodali temu simpoziju, recimo predsednik Slovenske matice, Aleš Gabrič, ki je odšel v arhiv, tudi, torej poglobil svoje vedenje o cenzuri del Jožeta Pučnika. Na to se je tudi navezal Igor Omerza, ki je prav tako naredil zelo obsežno raziskavo in za organizatorja je največje priznanje, da se referenti potrudijo in gredo preštudirati dodatni korpus gradiva, gredo v arhiv, ker prerado se dogaja, da v bistvu govorci ponavljajo že znano in to dolgočasi poslušalce. Na našem simpoziju, brez kakšne lažne skromnosti, pa lahko rečem, da je bilo toliko novega, da smo uspeli zdržati to intenziteto vse do konca in zato smo tudi zadržali precejšen del poslušalca. Žal pa se morda to v medijih ne omenja toliko, precej medijev tudi ne omeni, kdo je organiziral, kar je po svoje nenavadno. Hvala. Hvala. Kot veste, je bil Jože Pučnik dvakrat zaprt, ne? In nekje je napisal, oduzeli so mi 7 let življenja in pretepali z batinami in podobno, to sem dal skozi. Ne? On je bil zaprt v letih 58-63, ampak se ni poboljšal in leta 64 do 66 je spet sedel. Kako pa je tajna politična policija komunističnega režima zasledovala Pučnika, nam bo zdaj povedal Igor Omerza. Hvala. Zdaj, moj prispevek je kratka prezentacija knjige, ki je na zaslonu. Knjiga bo šla v začetku naslednjega leta, ker bom prej izdal še knjigo Kozvek, Pahor, Jančar in Ludba. Si že izdal. Ja. Ni še predstavil. Predstavljena bo pol četrtek, 3. novembra, ob 18. uri v muzeju v Soče, bodo slučajno v Ljubljani, Cankarjeva 11. Seveda bom pa, upam pa še tudi v Trst predstaviti to knjigo. Seveda. Zdaj, pod naslov piše pseudomarksist, Jože Pučnik, pseudomarksist, mogoče vidite. To je bila kodno ime, pod katerim so nazorovali, jaz rečem, zavezovali Jožeta Pučnika. Je zelo malo skrajšil svoj referat, ker je predolg in upam, da ste pol lahko v knjigi to brali. Ne? Zdaj, to je fotografija Jožeta Pučnika iz njegovega partijskega dosjeja. Vstopil je 8. januarja 1958 in že v tem letu bo Pučnik paradoksalno, ne? Postavljanje izmed najpomembnejših strank tajne politične policije slovenskega komunističnega vrha ponarodelo imenovane UDBA. Tu je Pučnik 14. maja 1958 prvič in samo bežno udbovsko omenjen v okviru revije 57. Pučnik je bil aretiran 31. oktobra 1958, a novembra v tem udbovci še ne poročajo političnim šefom. Pač pa je zaradi spornega članka Naša družbena stvarnost in naše iluzije, ki ni mogel iziti, in tudi številka ne, citiram, prišlo do ostrih nasprotij med člani uredništva in nekaterimi sodelujci revije 57. Kozak Primož je na primer ob tem članku dejal, da je Pučnik skorajda agent provokator, ki tira vse v zapor in tako dalje. Janko Kos pa izjavlja, da se z idejo članka sicer strinja, ne strinja se pa s taktiko s tem, da gre Pučnik s kolom nad partijo.
Udbovci poročajo decembra 1958. V preiskavi proti Jožetu Pučniku se je ugotovilo, da je že več kot leto dni zavestno zbiral in organiziral zaupnike v ilegalno organizacijo za izvedbo revolucije. Postopoma so nameravali prevzeti v svoje roke razne družbene organe in na koncu tudi politično policijo. To se je izmišljena obtožba bila, zaradi tega je tudi dobil toliko let, ker ne bi to delal. Ampak jaz sem pa garantiran, če bi on takrat zmagal, ker je bilo razorno, da bi takrat premagal partijo, da sigurno bi prva stvar, ker bi ukinil politično policijo. V Udbinem letnem poročilu za leto 1958 piše, preiskava je trajala 55 dni, zaslišanih je bilo 73 prič, 48 v Ljubljani, 80 v Mariboru, 3 v Celju, 3 v Gorici, 2 v Beogradu in 1 v Bileči. Tožilstvo so bili predani Jože Pučnik, Jože Močnik, oba v zaporu, to ne bi bil njegov sostorilc pri organiziranju protidržavnega delovanja. Veljko Rus, Taras Kermavnar in Venal Taufer, vsi trije na svobodi. Zdaj pa že poročajo Udbovci o 15. aprila o sodnem, kaj se dogajalo v porotni dvorani konec marca. V porotni dvorani je bilo mnogo študentov in skoraj vsi uredniki revije 57. Posamezniki med njimi so dajali med razpravo cinične pripombe. Miklavš Prosenc, Dominik Smole, Breda Vrhovec. Češ za razprava ena sama komedija in tako dalje. Protestiralo se, ko sodišče prekinilo filozofiranje Veljka Rusa. Skušali pa so protestirati tudi, ko se je javni tožilec zanimal, zakaj si je Pučnik nabavljal novo pot s Kozbekovimi članki. Po zaključku razprave je Breda Vrhovec, hčerka pokojnega polkovnika Slavka Vrhovca, prva stopila k obsojenemu Pučniku in mu čestitala k njegovemu zadržanju, za njo pa so to storili vsi uredniki in sodelavci revije 57, razen Primoža Kozaka in Janka Kosa, ki zaključnemu delu razprave nista prisostovala. Pučnik sam je potem samozavestno odšel v celico in se glasno poslovil od preostalih poslušalcev. Po maju 1959 je okoli Pučnika, ki je čemel v sodnem zaporu Ljubljana, nasproti mojega stanovanja, ne, pač, na Miklošiče 28. Ni več zapora tam. Ni, ne, so ga razstrelili. Še to šipe so narazbili takrat. Zavladal nekakšen mir, vse tako izgleda po dostopni udbovski dokumentaciji. Celo o julijski pravnomočnosti njegove 9-letne obsodbe udbovci molčijo. Šele konec novembra 1959, ko je bil že slabe 3 mesece v mariborski kaznilnici, najdemo udbovske novice o Jožetu Pučniku, ker gre za zelo natančna vsebinska in nepopustljiva in preroška stališča Jožeta Pučnika, to pomeni, da so udbovci v zaporu obiskovali in ga spraševali o njegovih stališčih. Oni so zelo radi hodili v zapore, pa ko so bili že obsojeni, ljudje so še radi z njimi komunicirali. Predvsem se je pa ogromno v zaporu pridobili za sodelovanje, ker se je obljubljala skrajšene kazni, milejši zapor, to odpustitev iz zapora. Zakaj je bila preroška njegove izjave v zaporu? Poglejte, zato ker je tajnim policajem v zaporu dejal, da takoj, ko pride z zapora, bo, citiram Udbo, pisal članke in razgarjal nepravilnosti tiste kaste, ki v imenu programa ZK dela samovoljno in pravi, da ga od tega cilja ne more nič odvrniti. Pa čeprav bo čez nekaj mesecev spet v arestu. In tako se je tudi zgodilo. Točno tako se je zgodilo. Zato govori, da je preroško. Zdaj, konec februara 61 najdemo pri Udbi 4,5-stransko poročanje v zaporskem obisku Dominika Smoleta pri Pučniku. Iz zapisa v tem pogovoru, ki je trajal približno uro in pol, je razvidno, da so ga udbovci v zaporu posneli. In glede na določeno konfuznost in nelogičnost pogovora, se zdi, da sta oba sogovornika, vsaj Jože Pučnik, vedela, da jima prisluškujejo. Konec leta, zapiše Udbovci. Pučnik je bil na dopustu od 1. do 4. decembra. Ker niso vedeli, kdaj bo prišel z tega Rus in Kozak šla obiskati že pred prihodom domov, seveda ga tam ni bilo. Zato pa je Pučnik prišel v Ljubljano 2. decembra, odšel na Bled k Rusu, ker ga ni bilo v Ljubljani, zvečer se je za njim vrnil in pri njem prenočil. Zdaj pa to neko poročilo notranjega ministra je napisal Vladimir Kadunc, čez 3 leta se bo zaplinil namerno v svojem avtomobilu, se pravi delo naredil samomor. Napisal 5-stransko poročilo v razgovoru 12. marca z Rusom Kozakom in Kermavnarjem. Jaz bom preskočil to. Ampak kaj je zanimivo, preden je Rus, Veljko Rus odšel, od doma k ministru, piše Udba,
očitno ste imeli pričakovanje naprave pri družini Rus doma, je mati tarnala, kaj bo, če bo Jelko zaprt. Oče pa je dal, prava reč, kaj pa je to. Začelo se je, če se je začelo, se je pa začelo. Komunist je šele pravi komunist, ko je enkrat zaprt. Sedaj bo tudi tako postalo. Je bilo in bo tako na svetu. Jezus je bil tudi 13 let star, pa je vse stare učil. Zanimiv razgovor. Zdaj pa, Udba začuda ne poroča, da je 7. junija 1963 Pučnik prišel na pogojno svobodo. In kmalo bo začel pisati za to revijo in dnev v začetku decembra 1963 tudi objavil članek o dilemah našega kmetijstva in sistem sam trasiral pot nazaj v zapor, kar se je zgodilo v maja 1964. Perspektive, ne? Ja, v perspektivah, ja. Ampak le, ta članek je šel. Udba decembra 63. Zapiše komentar, to sem se zmotil verjetno. 63. Zapiše komentar Josipa Vidmerja na Pučnikov kmetijski izdelek. To je popoln norec, kar zahteva v svojem članku, je tako tuje socializmu. Zahteva namreč restauracijo nekdajne kmečke situacije, da je bo fant nujno moral dobiti po glavi. In jo je tudi dobil. Ampak, če gledamo pa spet preroško, mislim, takrat ne, ampak danes, ali pa za nazaj smo lahko preroki, jih je pa tudi režim dobil po glavi. Tudi zaradi takih ljudi, kot je bil Jože Pučnik. Zdaj imamo pa januar 64. Tajni policaji poročajo sestanku perspektivašov in Staneta Kavčiča. Ker mi tovariš Kavčič citira odstavke članka številke, ki še ni išla, so prišli do zaključka, da je tovariš Kavčič povezan z Udbo. To jih je presenetilo. To ne moram komentirati, da je to sveta preproščina umetnikov. Sestani Kavčič ni bil samo povezan z Udbo. Saj on in njegovi pajdaši v vodstvu partije so nadzirali in usmerjali Udbo. Ne, povezani. Nadzirali in usmerjali, kako ne delujejo. Bila je v službi pri njih. Se je bila tajna politična policija komunističnega vrha Slovenske partije, pa jugoslovanske, če gledamo zvezno, pa posamezne republike in tako naprej, da tega ne razlagamo, ker bomo že vsi več nam vemo. No, Udbovci 8. maja 64 poročajo. Včeraj 7. 5. 64 je bilo v uredništvu perspektiv vročeno pismo DZS-ja, s katerim prekinjajo dosedanje obveznosti pri izdajanju revije. Zdaj bom preskočil. Pa grem na... To lahko preskočim. Zrblano, ker Vili Kovačič nastopa. Ja, poznamo. Veliko tečno imam pozitivno smislo. In že takrat se vidi, da je bil zelo ustrajen človek. Ne. Ja, zdaj pa zame zelo pomembno. Tudi aktualno. Janez Stanovnik. 21. decembra 1964. Na razpravi o revijalnem življenju študentsko nasilje pred 600 študenti pravi na koncu svojega prispevka. Če pa želimo, da slovenski kulturni delavec postane dejansko tvorec kulture slovenskega naroda, potem pa mora on biti z narodom integriran in narodu odgovoren, ker pa ta zveza odgovornosti narodu manjka, ima pa njegova politična organizacija pravico svoje intervencije. Se pravi, s tem je posredno podprl vse akcije režima oziroma njegove tajne politične policije in sodstva proti Jožetu Pučniku, potem preprečitev tople grede, ne, predstave v Ljubljani, potem ukinitev perspektiv, pogrom na tribuno in sodobnost, je skratka zelo ključno leto za torturo režima nad kulturniki, mediji in tako naprej. In vidite iz te njegove izjave, da je on to podpiral, morda je to razlog, da zdaj mladi socialdemokrati v Sloveniji, v Ljubljani, pravijo, da bi moral letališče Jožeta Pučnika preimenovati v letališče Janeza Stanovnika. A si to lahko zamislite? Da zahtevajo nekoga, ki zagovarja politično procese, da mu vzamejo ime po letališču in ki je trpel zaradi tega režima, da dajo nekomu, ki bi visok režimski uradnik in podpiral vse te grdobije, ki jih je prejšnji režim propadli socialistični v Sloveniji podpiral. Ampak sej, nimamo mi v Sloveniji prej spomenik Udbi kot osamosvojitvi.
se ima tudi udbovski špicelj Peter Božič, ima že dva spomenika v Ljubljani. Tako je stanje v Ljubljani. In da vam predsedniški kandidat Kordiš, Levica, pravi, da bi najboljši predsednik Josip Broz Tito. Ne. To je nerazumljivo, ampak tako je. Zdaj pa pogledajte, v letnem poročilu za leto 64 Udbe, v obdelavi pseudomarksisti, to je perspektive in vrsta krog, vključno seveda s Pučnikom, koristimo zdaj tehnična sredstva na štirih stanovanjih nosilcev obdelav. Samo iz enega najbolj komunikativnega mesta smo prejeli preko 1000 strani poročil. Samo iz enega mesta na letni ravni 1000 strani poročil. Verjetno kakšen poseben komentar ni potreben. Jožeta so 6. aprila 1966 predčasno izpustili iz zapora na Dobu. To je bilo stanje po njegovem izjavi veliko boljše kot v Mariboru. O tem nisem našel direktnega poročanja Udbe, pač pa samo posredno omembo v udbovski informaciji, kjer se udeluje obisk Hansa Petra Rulmana, beograjskega dopisnika zahodno-nemške revije Der Spiegel. V Ljubljani citiram, med ostalim se je Rulman pri Kozbeku zanimal, kaj Spučnik sedaj, ko je spuščen iz zapora. Udba poroča konec maja 1967. Bivši perspektivaš Jože Pučnik, se prav spremljajo ga tudi seveda v zahodni Nemčiji, se trenutno zahaja v zahodni Nemčiji, je štipendist Hamburške univerze, prejema 500 nemških mark mesečno, kjer hkrati dela kot demonstrator pri profesorju Hausmannu. Politično se je popolnoma pasiviziral in ni sprejel ponudbe Mednarodnega pionirskega centra Švice, ki mu je posredoval Veno Taufer, zaposlen kot speaker pri BBC London v Londonu. Zagrizel se je v študij. In spet naprej, ne? Konec septembra 67 Udbovci. Bivši perspektivaš Jože Pučnik, ki zdaj živi v Hamburgu, je pred kratkim vrnil do slovenske potni list. Sedaj je honorarno zaposlen pri hamburški televiziji kot pomožni delavec, ves prosti čas pa posveča študiju. To je pa tudi zanimivo. V istem biltenu najdemo še tole. Pred odhodom iz Ljubljane se je Pučnik razšel s skoraj celotnim krogom perspektivašev. Povod za to je dal Dominik Smole, ko ni hotel skrivati nekega Pučnikovega prijatelja, ki je pobegnil iz mariborskega zapora. Na Smoletovo stališče se je postavil tudi Taras Kermauner. Pučnik je to zelo prezadelo in je očital Smoletu, da je nemoralen. Kdo je bil ta zapornik, pa nisem uspel ugotoviti. No, zdaj smo že konec maja 74, jaz seveda taksativno naštevam nekatere stvari iz knjige, ne morem vsega. Konec maja 74, tajni policaji povzamejo tretji razgovor mariborskih udbašov s Pučnikom v okviru akcije Dopust za razvojanje z domcom. V razgovoru je bil Jože Pučnik presenetljivo spravljiv, no verjetno ni hotel imeti težav z obiski domovine. In potem je bil ta povzetek razgovor je bil dan v osebni dosje Pučnika, dr. Jože, številka 5854, v tem dodajam, da je iz popisa dosje v arhivu Slovenije razvidno, da je osoboval Pučnikov dosje 664 posnetkov in da je bil črtan kot toliko drugih škoda. Ja, potem je neka akcija Vipava, leta 77, ko Udba kot poblaznela v Sloveniji in za nje iskala avtorje neke s pisalnim strojem napisane sovražne anonimke. V iskanje anonimneža se je aktivno vključil tudi Slavko Belak, v Udbi specializira za kulturnike. In Belak je v uradnem zaznamku 20. junija 77 zapisal, mislim, da avtorja ni nujno iskati med pogumnimi, saj je pisec dovolj zavaroval svojo identiteto in je lahko tudi sicer prešljiv. Nekateri so se postarali že, ko so slišali za mikrofone pri Kozbi, ko klepajo Pučnik klicaj. Taj pa bosa, ne? Če se pa kdo ni bal režima, je to v prvi vrsti bil prav Jože Pučnik. On je bil še preveč pogumen človek, ki se je dal zaradi svojih stališč celo dvakrat zapreti in bo to nevarnost izzival tudi v letu 87, kar bom še v nadaljevanju povedal. No, to je ta del. Govorim o Pučniku in Udbi in ko obdelujem vlogo Pučnika pri Novi reviji in predvsem pri njenej 57 številki. In kako bi pri tem bil skoraj zopet kazensko ovaden in tudi njegovo vlogo v stavni številki Nove revije. Tu kombiniram udbovske dokumente tudi s tožilskimi in partijskimi dokumenti. No, se že bližamo se koncu, to je prikaz dokumenta prve dve strani, kjer visoki udbovec Marko Zare poroča kontaktu s sodelavcem Žanom. V tem izvemo, da je nemški obveščevalec Werner Ravens. Udba ga je spremljala pod kodnim imenom Erika,
dvojnega agenta Udbe Žana, pravo ime Aleksander Grnjak, spraševal aprila 90 v zvezi z kazensko ovadbo vojske proti Pučnikov, se pomenite te afere. Gre za zadnje udbovsko omenjene Pučnika. In zaključujem. Morda se bo še kaj našlo z leti, a to, kar je ohranjeno, predvsem mislim na obsežno udbovsko zavezovanje Pučnika v letih 58 do 65, podaja dokaj dobro in izčrpno sliko proti pučnikovskem delovanju v te mračne in tajne stalinistično-socialistične asociacije, ki je desetletja od 41, namreč začina se z Vosom, ne, do 90. leta tako neusmiljeno in brezsramno posegala v življenje drugih, jih ob tem fizično uničevala ali onemogočala, ali šikanirala, ali psihirala, ali pognala iz Slovenije, ali preprečevala njihovo obiskovanje domovine. Koliko je pri tem trpelo Pučnikov srce, ki ga je prekmalo pustilo na cedilu, nemogoče natančno oceniti, je pa gotovo, da je to gromozansko in dolgoletno udbovsko zaporsko nasilje skrajšilo življenje Jožeta Pučnika, tega izjemnega človeka in velikana slovenske osamosvojitve. Hvala za pozornost. Lahko plok. Lepa hvala. Kot je omenil dr. Željko, je bila želja prirediteljev, da se prikaže tudi odmev Pučnikovega dela in Pučnikove osebnosti v zamejstvu in zdomstvu, ne, tako da je bilo nekaj referatov o tem, kako je v Avstraliji celo bilo ob Pučnikovem edinem obisku med zdomci, recimo, ne, ampak tudi kako je koroški tisk zasledoval njegovo delo. Jaz sem pa poročal o stikih, ki jih je imel zlasti na Tržaškem in to na podlagi tega, kar so takrat pisali zlasti Most, Zaliv in Mladika. Je treba reči, da že leta 64 sta recimo tu prisotni Vladimir Bremec in pokojni Aleš Lokar v Mostu, torej v prvem letniku 64, osvrknila delovanje oblasti in zatiranje izobražencev. Vendar je istega leta najbolj podrobno opozoril na primer Pučnik, na njegovo pisanje in potem na proces, ampak to zelo podrobno, Lev Detela, ki je sam emigriral, da bi se rešil tega nadlegovanja in živel takrat in še danes na Dunaju, in je to napisal za Mladiko. Torej, v Mladiki je on to zelo podrobno opisal. Potem je, recimo, imel Lokar naslednje leto v Mostu razpravo Marksizem, socializacija in gospodarstvo. Tam je navajal prav iz Pučnikovih člankov nekaj. V Zalivu je potem žena, Pučnikova žena, Irena Žerjav, Pučnik iz Ricman, naša pesnica in književnica, s katero se je poročil, ko je bil v zaporu, ne? Ja, v odsotnosti. V odsotnosti. Zastopal ga je na magistratu njegov brat. On pa je bil seveda v zaporu 15. julija 64. Ona je tudi enkrat v Zalivu opisala hišno preiskavo in tako dalje, ne? Neka zelo zanimiva zadeva je povezana s kongresom oziroma mednarodno 33. kongresom Mednarodne zveze pen klubov na Bledu leta 65. Takrat je na kongresu nastopil tudi Boris Pahor in je o tem poročal v Primorskem dnevniku, torej očitno je šlo za eno obdobje, ko je imel koliko toliko urejene odnose s Primorskim dnevnikom, vemo da prej in potem ni bilo tako, ne. Ampak zgodilo se je, da ga je v nekem intervjuju v Novem listu indirektno ošvrknil Aleš Lokar. Lokar je skritiziral kongres pen kluba na Bledu, rekel, to so sami stari ustvarjavci, ki čakajo na penzijo, ti kongresi so zanje neke turistične in promocijske dejavnosti, ampak kje je kultura, se vprašujem. Ampak v intervju je tudi rekel, veselo pa me je, presentor, zdaj na pamet govorim, ne, ampak da je
Priznam, da sem z zadoščenjem opazil, da aristokratskemu in naprednemu Silonejevemu duhu vendarle ni ušlo dejstvo, da je Pučnik še vedno za rešetkami. Čeprav so bolj reklamiranega Mihajla Mihajlova za to priložnost izpustili. In Pahor se je seveda čutil zelo prizadetega, je rekel, torej, če bi jaz to menil Pučnika, bi ne bil tak penzionist, ki hodi samo na turistične tiste, in rekel, moram ponoviti spet in razločno, da sem proti rešetkam, tako proti rešetkam za Pučnika, kako za kogarkoli sem proti rešetkam, ki bi jih človek zaslužil, ker je pisal, govoril, razširjal svoje misli. In tako je to njegovo ime tudi zaradi tega, ker je bil pač mož tržaške ustvarjavke, čeprav v Trstu je zelo malo po drugem zaporu nekaj časa živel, ne? Ampak v bistvu na obisku bolj kot drugo. In je takrat edini krat tudi obiskal Taščo in postavil tudi kurnik na dvorišču Taščine. Ker kot mizar je bil izurjen, kajti v zaporu Mariboru je delal tudi v mizarski delavnici. Ne? No, to je bilo eno prvi stiki, ne, takratni. Ampak potem so se seveda stiki veliko bolj pomnožili in bili veliko bolj vsebinski v času slovenske pomladi, ko je bil izvoljen za drugega, prvi bil Tomšič, za drugega predsednika Socialdemokratske zveze Slovenije, in 4. decembra 1989 izbran za predsednika Demosa, torej ki je vodil to zmagovito kampanjo za osvojitev večine v parlamentu. Vemo, da je bila tesna, ampak vsaj v družbeno-političnem zboru je bila jasna. Ne? In takrat je recimo slovenska skupnost imela redne stike. Matjaž Šinkovec je recimo v imenu stranke pozdravil 7. maja 1989, na kongresu slovenske skupnosti, potem bila celotno vodstvo skupnosti na obisku pri Pučniku in Peterletu, predsedniku in podpredsedniku Demosa. Potem je Demos, ampak to pa v zelo široki zasedbi, bili so prisotni Pučnik, Peterle, Rupel, Oman in predstavnik zelenih Martinčič, ki so vrnili obisk 19. januarja 90. V Trstu skupnost jih je vodila k predsedniku deželne vlade Bjezutiju, imela tiskovno konferenco za pretežno za italijanski tisk. Potem so šli še v Gorico in tudi tam imeli razna srečanja, tako da je slovenska skupnost skušala predstaviti tudi italijanski javnosti in zamejski, ki je bila v lepem delu zelo rezervirana do teh poskusov demokratizacije in še bolj osamosvajanja, da bi predstavila protagoniste in tudi njihove načrte. In omenil bi še to, da 22. januarja 90. je v teh prostorih Pučnik tudi nastopil na ponedeljkovem večeru, kakršnega imamo tudi danes, predaval je naslova ne najdem, ampak eden izmed poročevalcev, mislim, da v Novem listu je zapisal, predavatelj, ki je govoril brez napisanega teksta, je očaral poslušalce z lucidnostjo svojih analiz, s čutom za stvarnost in hkrati živo vero v možnosti slovenske nacionalne in vsesplošne emancipacije mimo vseh zaprek in težav. Njegove izvajanja so imponirala tudi zato, ker je pokazal globoko poznavanje zamejskih problemov in živo čutenje za povezanost vseh Slovencev, kjerkoli živijo. Ko je bil potem kandidat za predsednika predsedstva Slovenije, je tudi nastopil v Kulturnem domu v Trstu, to je organiziral Slovenski raziskovalni inštitut in debato z njim je vodil tu prisotni Vladimir Vremec. Zadnji vidnejši nastop pa je bil na 33. študijskih dnevih Draga, 6. septembra 1998, ko je govoril o spravi kot izhodišču za civilno rast Slovencev iz naroda v državo. In ravno to njegovo zavzemanje za spravo, za popravo krivic, za raziskovanje povojnih pobojev in drugih krivic je po zelo jasnih besedah predsednika Republike Boruta Pahorja, razlog, zaradi katerega ga še lep del slovenske politične, pa tudi splošne javnosti, nima preveč rad, ne, ker spominja
na nepravilnosti in na krivice. Hvala. Zdaj bi pa dali besedo Gorazdu, ki nas je pridno poslušal ves čas in je sledil celotnemu simpoziju v Ljubljani. Gotovo si je tam ustvaril nekaj, ne, vemo, da je, smo slišali, je miril publiko, ko je v uvodnem delu posegala v razpravo prvega kroga. V prvem krogu so govorili Spomenka Hribar, Janez Janša, Lojze Peterle, Dimitrij Rupel. Moderatorka je bila Alenka Puhar, govoril tudi Pučnik na začetku, takoj po Borutu Pahorju. Ne? Tako da bi ga prosil, da bi malo ocenil tudi ta simpozij in sploh nam kaj tudi svojega družinskega vidika povedal o doktorju Jožetu Pučniku. Ja, hvala lepa. Ne, to je vedno tako malo nezasluženo, ker govorim tukaj zaradi tega, ker sem sin. Ne? To ni nobena zasluga. Najprej bi zelo na kratko povedal nekaj, kar, kar ste vsi omenili, o spomenkih Hribar. Ne? Mislim, na kratko povedano, spomenka Hribar je izkoristila pozicijo in govorila med drugim tudi zadeve, ki absolutno niso res. Jaz mislim, da je bilo takrat pametno je pustiti, da pove do konca, namreč vsi smo imeli 15 minut, ne? 15, ja, ne? Medtem, ko ona, mislim, da je govorila pol ure, ker je imela 7 napisanih, gosto napisanih strani. Dobro, tudi to se dogaja, ampak zelo na kratko, ker mislim, da nima smisla, da zdaj govorimo samo o njej, ampak je govorila pač čiste laži, ne? Zato ker, kot sem, preden bi ona pač stopila pred... Se sliši? Ja. Preden bi... Mogoče se sliši boljše tako? Ne, v redu, ja. Pač, ko sem že prej povedal, ne, se zgodi, da ko nekoga ni 20 let, potem vsak začne izkoriščati pač človeka ali avtorja zaradi tega, da razlaga lastne, ne, lastna prepričanja. Ne. Namreč kar ne bo jasno. Eno, Janšo si je prav kot naslednika moj oče. Drug, Janšo je zelo cenil. Tretje, ko so oni se spremenili, ko se je Slovensko socialdemokratska stranka spremenila, Slovensko demokratsko stranko, zdaj ne bom tega razlagal na dolgo, ampak tam je bil aktiven tudi moj oče. Zdaj, oprostite, s cinizmom, tudi ko smo bili na koncu hodili po pohodju, kot sem že povedal, tam ne so bila, ker pač je bil hudo bolan in to sem ga tudi vprašal, kaj misli o enemu, drugemu, tretjemu, oprostite, to je cinizem, ampak sem vedel, da mi bo prej zdaj to prišlo prav in mnenje o Janši je bilo odlično. In moram reči, da tudi ko je živel zadnja leta pri Zbiljskem jezeru, so ga še vedno prepričevali, da bi kaj več sodeloval, ne? Da se razumemo, njegovo nesodelovanje je bilo v temu, da so se kljub temu dobili enkrat na teden, ne? Mislim, tako. Je rekel, tako na koncu, to mi je povedal, je rekel, v imenu prijateljstva ne ustrajati, ne? Mislim, tako. Če smo tukaj kaj novega, ne? Takrat so bili čudni časi. In ti čudni časi, to se pravi osamosvojitev, vojna in to so imeli na svoje posledice. Ne? In takrat, ko so bile te osamosvojitvene zadeve, imenujemo jih tako, mogoče se bom vrnil, ne? Pač imel moj oče v spomin z tistih časov tudi eno pištolo, ne? So imeli, ne? Tisto pištolo zdaj ima Janša. A ja? Ja. Pa za pridobit. Ja. Ne, veste, tako je bilo. Ja. Ne, da vam povem, kako še nekaj. Ne, pač, in zdaj gremo tako vmes še nekaj osebnega. Ne, da moram gledati, ker kdor me pozna strsta, ve, da sem človekač. Ne. Pač je bil Jože živah, kar smo danes pozabili povedati. Ne, in pak ne pozabili, niste vse bilo vedel. Ne. Prvič, ko je imel težavo s pravico ali s partijo, je bilo, ko je bil pač maturant na tukaj temu pravimo, na višja šola, ne, to se pravi na gimnaziji, ne. Tako da mu je bila prepovedana matura, je moral predčasno vojsko. Ne, tako da je začel zelo mlad
Potem pa je bil tam v vojski uspešen in kljub svojim problemom, ki ga je imel s komunistično partijo, je tam postal kljub temu oficer in je dobil nagrado zaradi tega in lahko pravo maturo, ker to je vprašal. Dobro, potem bi rad povedal nekaj, ki je zanimivo, ampak tisti, ki to dobro poznate, pač vam je to samoumevno, ampak po mojem to ravno ni. Ne. Pučnik je sodeloval v raznih revijah. Prva je bila revija 57. Ne? Revija 57. In je končalo s Keho. Druga je bila perspektive. In je tudi končalo s Keho. Potem je bila še nova revija, številka, to ni slučaj, 57. Ne? In bi lahko tudi končala s Keho, ne? Ampak ni. Skoraj. Ne? Ampak ni. Ne? Ja. Mislim, ne, to je tako. Pač, če je človek ustrajen, se to tudi zgodi. Ne? To se pravi, poglejte, ne? To so bili ljudje, ki so bili takrat mladi, revija 57, in potem se je ta zadeva razvijala in na koncu tista pomembna številka nove revije, številka 57, verjemite, to ni slučaj. So uživali ob tem, ko so povedali, številka 57. Vidite, ne? Tako da najprej mladi ljudje in tudi potem, ko postane odrasli, starejši in če ustrajaš, to se potem obrestuje. Najprej, kar mi je najbolj na živce, je, ko pravijo, kako je bil moj oče zamorjen ali kaj takega in če celo je v enem filmu to opisano, ne? In so ga vprašali, ne, preko, vi ste mene zdaj sprovocirali, da sem pravil, pač kako je bilo težko moje življenje, ampak jaz bi živel še enkrat, dvakrat, tudi trikrat, žal se ne da. Ne? In tako je tudi razmišljal. Ne? Pač je bil tak ustrajen človek. Zdaj, kar se tiče splošnega razmišljanja, ne bom se druge, ampak bi rad rekel to. Zelo je verjel, da pač da se moramo politično dejstvovati. Vsak na svoj način, ampak da je to za družbo nujno. Druga zadeva, ne ponujem in ne reklamiziram nobene knjige, itak je ne dobite, je ne dobim niti jaz več. To je njegova knjiga, edino, ki je napisal, Kultura, družba in tehnologija. Smo je dali ponatisniti. In je skoraj nemogoče brati. Ne bi prebral en del, ne, tako da ga malo spoznate. Seveda to gospod vreme spozna, ampak poglejte, ne, sredi tega odstavka, zakaj namreč hočem to povedati? Ne? Mislim, ta odraščanje te skupine in te misli, ki je zraslo v več revijah, ne samo tistih, ki smo jih omenili, ne, je bilo zelo zanimivo, ker je tam bilo skupek po politiku in en kup čistih kulturnikov. Samo kot posledica je bilo to, ne, da zdaj bom samo, najprej bom povedal en stavek, ki je vmes tega, kar bom potem prebral, ne, je kultura je tehnologija v svojem načinu, tehnologija je kultura v svojih učinkih. Ne? Zdaj dejte se vi pomagati s tem. Ne? To je težka knjiga, tako je tudi Jože govoril. Ne? Kaj to pomeni? Da kultura, tista lepa kultura, poezija, proza, gledališče, kvečemu še filozofija, je tehnologija, ki nam pomaga, da določene stvari povemo na lep način. Ne? Pač, da znamo nekaj povedati. Ampak vse ostala tehnologija, tudi urejanje čistoče enega mesta, to je tudi eden izmed primerov knjigi, postane kultura, ko je učinkovita. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker pač v drugem delu, ne, mi dobimo razne strukture v družbi. Kaj to pomeni? Imamo seveda tisto klasično kulturo, ne, ponavadi tudi ministra za kulturo, ampak imamo tudi gospodarstvo, pravo, izobraževanje. To so vse strukture, kjer, da vam rečem, ne, ko bomo vprašali šolnika, kaj bo rekel, kaj je najbolj pomembno v družbi, seveda izobraževanje, gospodarstvenika pa svoje, ne, in tako naprej. In kaj se zgodi? Če mi nimamo enega skupnega jezika in ne dobimo en način, kako si ti razni predstavniki teh struktur lahko sploh
na en argumentativen način pogovarjajo, potem, se družba težko razvije. In mislim, da je to še vedno aktualno. Ne? Zdaj bi vam prebral samo en kratek odstavek, samo da imate malo tako eno predstavo, kako je pisal in kako je tudi govor. Zgodovina kultur, kolikor jih poznamo, je polna genialnih iluzij, ki kratkoročno proizvajajo smisel kot na tekočem traku. Pri tem pa zapravljajo na račun bodočih generacij, na račun prihodnjega dela, ki bo zahtevalo in dobilo svoj znoj. Kultura je tehnologija v svojem načinu, tehnologija kultura v svojih učinkih. O kulturnih vsebinah pravimo, da jih vsaka generacija posreduje naslednji. Tokovi socializacije seveda potekajo v dveh smereh, so zelo mnogovrstni in nekateri celo nevidni, a nič manj učinkoviti. Kljub temu se posreduje le majhen del vsebin, ki nenehno nastajajo. Če opustimo vrednotenje teh vsebin, moramo ugotoviti, da je kultura v svojem samokonstituiranju strahovito razsipna. Če pa vrednotimo, moramo govoriti o zapravljivosti. To se pravi, tisto, kar mi ugotavljamo, pomembne stvari resnične, pač tisto, kar mu pravimo kultura, ponavadi pozabimo in ne uspemo tega predati naslednjim generacijam. Ne? No, to sem hotel povedati, ker je tak tipičen odstovek in njegovega pač, pisanja in njegovega razmišljanja. Kaj bi rad še povedal? Ne? Da še eno zadevo, ki se malokrat pač počrtuje in meni je zelo ostalo v spominu, ne? Da ko je nastajal Demos in ko je potem nastajala vlada, je sicer bilo zelo pomembno, da je Demos zmagal. Ne? Ne, mi to poznamo, ker potem pač si imel vlado in ker si imel vlado, potem si lahko organiziral samosvojitev. Če tega ne bi imeli samosvojitev, ne bi bilo. In zdaj ena zelo zanimiva zadeva je pri tem, da kako so bila ti časi čudni. Namreč, poglejte, mi tukaj za mesto vsi poznamo, kako funkcionirajo društva. Društvo pač se dobi, pač najbolj pomemben trenutek društva je kongres, in na kongresu se lahko odloči vse, ker kongres je najvišji in najbolj pomemben po štatutu trenutek, ko se nekaj odloča. No? Pri kmečki, Omanovi kmečki stranki je kongres odločil, da ne bo vstopil Demos. In proti štatutu, mislim, če pogledamo proti zakonu, se je potem izvršni odbor, zato ker so to zahtevali nekateri člani, odločil, da pa vstopil Demos. Ne? Zdaj pogledajte, ne? Mi smo to po društvih in to je nespremem, mi imamo, ne vem, tukaj mislim, da imamo vsaj predstavnika 20 različnih društv in mislim, da ne pretiravam. To eno društvo je nespremljivo, ampak to se je zgodilo v določenem trenutku, ker je kmečka stranka imela en odstotek, se ne spomnim katerima, to ni bilo 3%, ne? Če ne? Bi Demos zmagal. Mislim, dogajajo se so tudi take zadeve, ki malo opisujejo, kako burni so bili tisti časi. Ne? In kako pač se je ta zadeva odvijala zelo na meji. Recimo, ne, vi pomislite, da takrat nihče, ali pa mogoče samo eden ali dva predstavnika Demosa, so bili prej v parlamentu. Ne? Ampak pogledajte, ne samo v parlamentu, tudi v občinah in tako naprej. To je bila njihova prva politična izkušnja. Ne? In če vi pomislite, kako se zdaj tukaj, mi pri nas, tukaj v Italiji, smejemo neko dobimanga začetnika ne? V politiki, ne? Kaj bi ne ta, nima pojma. Ne? Je tudi normalno, ne? Kar rabiš nekaj let. Ne? To je bilo takrat zelo zanimivo opazovati. Zelo zanimivo opazovati. Zdaj, za konec bi lahko povedal še to, da bi se Alenki Željki zelo pač zahvalil. Bila sta, pač, da je bilo trdo delo. Ne? Tebe, Alenka, že poznam nekaj časa. Ne?
in si Jožeta zelo dobro poznala. Željko to, pa Željka sem spoznal pred kratkem, mora reči, da se je zelo potrudil in je pač zelo vztrajno kopal in iskal informacije in pač je delal trto. Ne? Mislim, je marsikaj ugotovil, ne? In pogledajte, jaz mislim, da mojega očeta poznam zelo dobro, ampak zaradi tega, ker smo imeli veliko srečo, da nisva živela skupaj. Namreč ponavadi je tako, ne, sebe kot veste, se zvažem z vzgojo, ne, potem med pač, mladostnik, najstnik in, pač, in starši, pač pride do konfliktov, to spada, ne, to. To je nekaj čisto normalnega. Ne. Jaz sem imel to srečo, da sem preskočil ta del. Namreč midva sva se srečevala en teden, 10 dni, ali pečemo 2 tedna po zimi in približno nekaj manj kot 1 mesec, 4 tedne po letu, ne, po leti. Ne. In tam nam je dovolilo, da so oba dva imela tako veliko željo, da bi se spoznala in da bi bila, pač, da se bi nekaj povedala, on da ne bi name vplivo, jaz bi, da bi ga spoznal. Ne. In svoj veda smo vedno govorili navadi samo ene zadevi in to je bila politika. Ne, in to je bila čudovita politična šola. Ne, tako, ne. In tako je bilo, me je bilo zelo zanimivo, kako je bil na začetku pač čudak, ne, in kot je videl, če se ga vrli v zapor norec, ne, in pač potem na koncu zgleda prerok. Ne. To se dogaja pač trmastim ljudem. Ne. In mislim, da to je bil en čudovit zgled zame, ampak ne samo zame. Hvala lepa. Najlepša hvala. Zdaj bi dal najprej besedo tukaj v mizijo, če bi kdo, če se kdo spomnil, da bi bil moral kaj povedati, pa ni uspel. Ne vem, če bi Alenka, Željko ali Igor še kaj dodali, drugače da mu besedo se ne da. Ivo, lahko nekaj eno vprašanje gospe Alenki Puhar. Meni bi me zanimalo vedeti, če bi vi lahko povedali malo iz svojega, eno vaše pričevanje, ne, kot je Gorast, če vi ste govorili samo o muzeju, če vi ste razpoznali verjetno, ko je on se vrnil v Slovenijo, Jugoslavijo, si predstavljam, in v reviji, novar, tako, to osebno, ne? Ja. Mimo... Ja, ja. Torej, jaz sem ga osebno spoznala, ko je prišel na novo revijo. Jaz sem bila pač ravno tako v tem krogu, ne? In sem pogosto zahajala tja in smo debatirali in sedeli in včasih kaj pili in tako naprej. Po besedilih sem ga pa seveda spoznala že dosti prej, kot gimnazijka. Pri nas doma smo imeli naročeno revijo Perspektive, ki sem jo jaz redno brala. Nisem čisto vsega razumela, ampak nekaj pa sem razumela. Ne? In se živo spomnim nekaterih njegovih tekstov. Tudi če jih ne bi zdaj obnovila, ne, bi se jih spomnila. To je predvsem tisto o romantičnih opisih otroštva in počitnic. Potem ena zelo ostra kritika enega filma in pa te dileme kmečke. Torej, v dilemah našega kmetijstva. Mi grede bi rada povedala, kaj je že glih taka priložnost, a ne. Jaz sem mestno dekle bila, a ne, in sem mestna ženska zdaj in nimam do kmetijstva nobenega posebenega odnosa. Živo se spomnim, da mislim, mene ta problematika niti ni zelo zanimala. Je pa zelo zanimala mojega očeta in njegovo ženo, mojo mačeho, ker sta imela tam eno hiško, počitniško v eni zanikrni revni vasi in v tisti, torej zgodilo se je tiste, da so te kmete zelo preganjali, enkrat je bila zaplemba ene živine pri enem kmetu in Mira Mihelič, to je pač moja mačeha, je to
omenila v nekem časopisnem intervjuju. In prišlo je do zelo hude reakcije. Tovariš Smole, ki je bil takrat glavni urednik Dela, je poslal svojega najzvestejšega novinarja, ki je pokrival kmetijstvo, da je to raziskal, in potem so sledili razni pogovori in razne obtožbe in tako naprej. Na kratko, Mira se je branila na ta način, da je preštudirala kmečko problematiko skoraj tako natančno kot Jože Pučnik in je to poslala potem v svoj zagovor Smoletu in na Delo. Delo tega ni hotela objaviti, jasno. In jaz sem slučajno našla ta tekst v enem arhivu, a ne, in sem ga objavila v svoji knjigi o Miri Mihelič. In mimo grede naj še povem, da je na tisto kratko ugotovitev, kako so rubel živino v tisti vasi, dobila velik pisem. In nekatera so bila tako navdušena in tako hvaležna za to odkrito besedo, da je bilo prav ganljivo to brati še po tolikih desetletjih. Na kratko. Usoda Jožeta Pučnika, ki je šel v zapor zaradi tistega teksta Dileme kmetijstva, a ne, je izvala velik več odmeva, in to priznavalnega odmeva, kot je mogoče zaslediti v javnem prostoru, kjer so bili seveda vsi popolnoma tiho, ne. A veste, tisti tekst je imel izjemen odmev v resnici. Včasih je kaj takega treba poudariti, ker sicer sploh ni pustilo sledov, ne. Dobro, skratka, to je, jaz sem za Jožeta Pučnika zelo dobro vedla, še preden sem ga spoznala in potem, seveda, ko je prišel na novo revijo, večkrat sedela in debatirala v istih krogih, v istih družbah, a ne. In kar lahko rečem, je bilo, kakšna osupljiva razlika je bila med tem, kako je on govoril in kako smo mi drugi govorili. Mi smo bili še zmeri silno previdni. Ob vsaki najmanjši insinuaciji, da recimo bi prestopili korak naprej, smo vsi, a ne mislim tako, a ne, sej nisem tega rekel, ne, ti čistko, ne. On je pa zelo direktno govoril. Tako da ga je bilo včasih kar mal strašljivo poslušati. Skratka, jaz razumem Janka Kosa in tisto njegovo opasko, ki jo je takrat rekel, a ne, tale Pučnik bi šel kar s kolom nad partijo, pa to ni pameten, ne, to ni pameten. Skratka, mi smo bili vsi precej bolj previdni in pohlevni in zmeri pripravljeni na umik, a ne, ker se nikoli ne ve, kaj hudega te čaka, a ne. Tako, kaj naj še rečem, bil je, deloval je tako zelo trezno. On ni imel v sebi nobene te bohemske žilce, ki je bila pri mnogih novorevijaših kar razvita. Tako da je, mislim, včas mu kdo šel tudi na živce, a ne? Ker je premalo resno in zavzeto imel svoje delo in dogovore in disciplino. Njegovi teksti so pa, kot je demonstriral njegov sin, zahtevali prav študijsko branje, ne. To ni nekaj, kar si lahko kar diagonalno skozi tekel.
Zmeri je bilo treba sedeti, zraven pa preštudirati, pa se vrniti, aha. Silna škoda je, da je tako zgodaj umrl. In silna škoda je, da ni imel kakšne pomembnejše funkcije. Jaz sem bila njegova prevajalka, nekaj časa jaz sem bila v tistem volilnem štabu, tako kot Igor. In potem, ko so začeli hoditi tuji novinarji, ne, sem bila jaz, ki znam angleško, večkrat za to, da sem tolmačila in predstavljala razne zadeve in tako naprej. Tako da sem se z njim pogosto srečevala v tej funkciji, a ne. In sem ga večkrat občudovala, kako je bil obvladan. Tudi takrat, ko je moral roko stisniti Milanu Kučanu, ko je zgubil, se je zelo obvladal, bil je zelo priseben, bom rekla, ni hotel z ničemer pokazati, kako je prizadet. Tako da je bil tudi po tej plati občudovanja vreden človek. Hvala. Vladimir Vremec, prosim. Sergij tudi. Prej Vremec, torej. Mikrofon, a rabite? Ja. Sliši. Glas je na koncu dneva moj malo bolj drugačen, se zniža za kakšen decibel. Na vsak način želim povedati, da sem se ravno krat spomnil, kako je, ko je prišel Nemčijo v Hamburg, so zahtevali, da pokaže maturitetno spričevalo, pa ga ni imel in ga je prosil, da mu ga pošljo, pa ga niso. In celo mu niso niti kopije dvojnika poslali, tako da je moral ponoviti celo gimnazijo. Univerzo. Fakulteto. Ja, ko namreč, ko je pač ovdje po univerzi, potem pač je šel v zapor in ko se vrnil in potem drugič iz zapora, pač je šel v Nemčijo, ker ima otroka, to se pravi mene. Ampak potem ni dobil kopije pač univerzitetne diplome, je moral še enkrat diplomirati in potem še doktorirati. Sicer ta kopija potem ni, da se je zgubila, se je našla, ampak po 10 letih. Ne, in je prišel to potrdilo srca, potem še malo bolj komplicirano, ne, ampak potem njegov komentar je bilo, fino, tako 4 leta mi jih bodo priznali kot delovna doba. Komentar za to, ne, so bile take zgodbe, pač jih je imel kar nekaj. Ne. Sergij? Ja. Po prvih demokratičnih volitvah je Lojze Peterle ponudil premiersko mesto Jožetu Pučniku. Ali ste na simpoziju spregovorili o tem vidiku, o tem vprašanju, ker če bi bil takrat Pučnik sprejel vodenje vlade, bi se utegnilo zgoditi kaj drugega kot geslo ustavite desnico, ker takrat ni bila več Krščansko-demokratska stranka ne bi bila nevarna. Morda bi to vplivalo na na kasnejše dogajanje. Ste o tem govorili na simpoziju? Lahko je. Ja, in potem Željko tudi, ne? Ja. Bom jaz. Dobro. Zdaj, ja, o tem se je govorilo, ne. Zdaj, ne si delati iluzij. Nekje zdaj nimamo časa, ampak vam bi lahko Alenka dobro razložila, kako to poteka. V bistvu, kdor je bil tam na drugi strani, je bil Baraba.
Zato, ker Jože Pučnik je bil na velika baraba, dokler ni umrl. In še tisti teden, ko je umrl, je mladina pač pisala svoje. Se točno spomnim, ne, kako sem jo takrat kupil in bral. Ne. Potem seveda je prišel en čudovit članek, pač Nežmah, ne, je napisal en pač memorijam, zelo lep, pač, zgradljiv. Ne, ampak prej je bil Jože Pučnik baraba. In dokler bi bil živ, bi bil baraba. Po principu, kdor je na drugi strani, je nekaj slabega. Ampak to ni nekaj novega. Potem v principu se je že delo v srednjem veku in mogoče še prej. Ne? Zato je tudi Janez Janša baraba. Zdaj ne glede, če se strinjate z njima, ne, ne. Ampak če bi jutri umrl Janez Janša, bi zopet bil fajn človek, osamosvojitelj. Ne? Kdor je bil na tistem mestu, je bil baraba. Pred osamosvojitvo, med osamosvojitvo, v tistem obdobju in tudi naprej. Po principu, če ti si na drugi strani, si fašist. Ne, o tem si govori Latina. In zakaj? In kdo določa, da si fašist? Ja, jaz, ne. Ki sem nekaj dobrega. Ne, ne, ne gledam, to je nekaj, ki si mi v tej družbi nismo, nimamo še zadosti te politične kulture, da bi si znali to dopovedati in se tukaj vedno nekaj zatakne. Ne. Ker ne vedno, ne vem zakaj, pride do tega, da nekdo ima pravico do tega, da določa, kaj je dobro in kaj je slabo. No, to je stara tehnologija. Ne? Medtem, ko tukaj še vedno funkcionira. Ne, zato ne si delati iluzij, ne bi bilo drugače. Takrat Jože Pučnik tega ni sprejel, zaradi tega, ker domena je bila, da tista stranka, ki bo imela največ glasov, tista slabega bo. Zato se menjam pogovor, ni pri tem imela nič, spomen, kak Ribar ponavlja, nič, je ni upošteval, sicer so se, ker to se je tudi govorilo, in on je imel šel na dolg sprehod s Peterletom, ga pogledal, ocenil, ne, in rekel, mislim, da je boljše, da je to vodi on. Potem naprej pač ta zadeva je šla in mogoče se je tudi kaj premislil in tako naprej pač Demos je imel svoj pot, ni to bilo vprašanje, ne, ampak ne sanja, da bi bilo tako. Če bi zdaj bil na vrhu nekdo drugi, bi bil tudi baraba in tudi fašist. Ja, če smem jaz tukaj dodati, morda je bilo na samem posvetu spregledano, ampak ko je nastopil Dimitrij Rupel, je med drugim povedal, da mu je zelo, zelo žal, da Pučnik ni postal predsednik vlade in je s tem nekako želel povedati, da bi bilo drugače, ne? Da bi torej Pučnik morda s svojo analitičnostjo, izkušnjami v tujem svetu, v demokratičnem svetu, se laže obranil tem poskusom recimo diskreditacije, ker tudi o tem smo recimo govorili na samem posvetu, kako so mu pritikali oznako revanšist, pozneje, ko je prevzel Pučnikovo komisijo, da je domobranc in podobne oznake, torej takšne periodivne oznake. Če pa morda danes greste gledati tiste časopise iz leta 90, 91, 92, vidite, da je bila glavna tarča, recimo Lojze Peterle, ki so mu pripisovali vse mogoče. In to je zelo velika bolečina za Lojzeta Peterleta in upam, da bo realiziral svoj življenjski projekt v tretjem življenjskem obdobju, to pa je napisal spomine o tem obdobju in tudi opisal kakšen zanimiv zgodovinski detalj. Ja, vsekakor je Peter Le spregovoril tudi o tem razgovoru, o sprehodu menda v Ljubljanci, ne, ali kje je bilo? Rožnik. Na Rožniku in povedal to. V Ruplevem posegu pa je bilo zanimivo to, da je obžaloval, da ima še vedno Slovenija neposredno izvolitev predsednika. Rekel, če bi imeli tako urejeno, kot je v Italiji, recimo, da voli parlament, bi Demos izvolil svojega predsednika. In rekel, tako bi bilo vse drugače, medtem ko zaradi tega, te direktne izvolitve in možnosti, ki jih je imel Kučan, da vpliva na javno mnenje, da ima organizacije in tako dalje, se pač vsa stvar obrnila drugače. To je tudi ena zanimiva taka tema, ne, če je.
predsedniški sistem, kakšen je. Ja. Ja. Ima še kdo? Prosim. Torej bi želela, da mi odpovedate, ali magister Omerza ali pa direktno sin. Po mojem sem nekje prebrala, da naš doktor, sociolog, gospod Pučnik, je bil 2 leti v jelči, ampak v samici. Kdo mi lahko to potrdi? Kako bom prej jaz, potem, kar je bolj čustveno mogoče in potem... Ja, ja, je bil 2 leti, mogoče tudi nekaj več, ne, namreč, ker sta bila 2 zapora, ne, tudi med prvim zaporom, ne. Prosti, ampak jaz sem bila skoraj 2 leti tvoji mami, madame de compagnie, ne, ampak, ko sem mi to pomenila, je izrecno rekla, da ni res, ker je ni nikoli omenil. Takrat so mi padle roke. Hvala Bogu, da vsaj si ve to resnico in da jo danes javno poveš. Ker 2 leti bit v celici, to je moglo biti nekaj groznega. To je bilo še nekaj več, ne? Zato ker v prvi samici, poglejte, on tudi si je zaslužil samica, zato je enkrat tudi poskušal zbežati zapor. Ne? Potem so poskušali po eni jekleni žici in tisti njegov pajdaš je padel dol, ker je premalo treniral. Ne? To je bila njegova in potem so jih dobili. Ne? Mislim, v tem obdobju je lep del, posebno v prvi samici, bil tudi brez čtiva in to, ne, pač brez knjig. Medtem, ko med drugo samico je bilo to malo drugače, ne, tudi nekaj prevaja, nekaj knjige najbolj je za eno obdobje dobil, ne. Zdaj, glede, pač, je tako, ne, tukaj, ker so se tudi pomenila z Omerzo, ne. Jaz tudi nisem nikoli slišal tega, da bi vprašal, da bi ga pač Smoleta, da bi skrival enega njegovega pač zapornega, ne, to se mi zdi. Potem, to res je nekaj novega in me zanima, se je tudi možno, ampak tudi test zadeve se dobija, ne. Po mojem bi vprašal prej njegovega brata, za kaj takega, ne, ker bi ga gotovo pač potem skrival. In potem, in to so bile zanimive. Na vsak način lahko povem, da so... Da smo kakšne, šli na obisk tem njegovim pač pajdašim zapornikom, ja, ko so res? Bili skupaj. Ja, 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 ja. So bili, tam proti Celju so bili zanimivi ljudje. Uh-huh. Ne? Tako, ne, tako da, ja, moja mama je bila glede tega, kar je mislila, to je povedala, ne, kdo je poznal umetnik, ne, kot je z vsakega umetnika prav bolj anahoidna. Ja, ampak bom povedal na zgodbo, ki pa mi je povedal moj oče. Tako je šla enkrat v zapor in so ji pač rekli, taka gospa, lušna, sina, včerka partizana in tako naprej, je poročila takega falota, ne, tako je ona vzela kavo in vrgla v tega direktorja zapora kavo, ne. In to mi moja mama ni povedala, ne, ampak mi je povedal pač moj oče, da takrat je bil, so ga vsi hvalili, da kakšno babo ima, ne, zaporu, ne. Ker pač tudi mogoče to je ena taka zgodb, ne, take, ki so bile, da vam povemo še eno tako dogodivščino, ne, ki se pač zgodi in so zelo zanimive, čeprav zelo, kako čem reči, niso zelo tako hoh, ne, ali kaj takega, ne. Da pač v zaporu se je dogajalo tudi to, ne, da sem enega takega direktora, ki je bil tak, pač tak bolj. Bolj tak si je privoščil, ne, ali pa hočem reči sadist, ne, ko ti je dajo kazni, je vedno božo eno mačko, ne. Potem so to mačko pač jo ulovili in potem normalno spekli in pojedli in tudi jo že dobil kos. Ne. Zdaj, zafajn je bilo, da sem potem, ker je imel tudi hčerko, ja, tudi to je bilo, ne. Mislim, ker je bilo imel hčerko. Je pač sem navedno zatvrkavo, da bom moji sestri povedal, da je jedeno mačko. Mislim, to so teke zadeve, ampak vseeno opišejo malo, kaj se je dogajalo. Ja, ja, v samici je bil, ma to je, pač to je znano, ne? To je tudi dokumentar. Ne? Če vas to zanima, je to zelo natančno opisano v knjigi Rosvite pesek, v Jožete Pučniku, ne? Ker ima tudi osebna pričevanja in tako naprej. Ja. Mislim, da tudi Jože nekje je to pisal v tistem članku brez naveze. Naveze, ja. Pa v nekem intervju, ker ima, obstaja. Ja, neka pričevanja, ja, tudi... tako da to obstaja, to si lahko preberete. Ampak zanimivo, udba v tem ne sprolili besedice, ne?
Se logično, niso hoteli prepovedati takih stvari svojim političnim šefom, ne, kaj se dogaja v zaporu. Ne. Tega ni, ene besedice ni o šikaniranju, pretepanju, o samicah in tako naprej v udbovskih dokumentih. Ja, ampak v filmu Razvite pesek, Korak pred drugimi, je intervjuvala sodnika, ne, nekaj in tam v tem filmu je, in pač ta reče, da je drugič bil samici zaradi tega, ker so ga hoteli obvarovati. Ne. Zdaj, je res, ne, to li mi lahko razumemo, ko so zapori v Italiji, ne v Sloveniji, v Sloveniji so boljši, ne, ampak ti nekoga obvaruješ, ko greš prvi zapor, nekoj drugič. On je imel že 5 let, zato je bil, pač je imel saržo, ne, manj že imel pač tako, ne. Zanimivo je bil, da je tudi, ko je bil v vladi, tisti kratek čas, šel tudi v zapor, ne, ko se je srečal zaporniki na drugi strani, mi je povedal z užitkom, ne, za kdete si to misliti, ne, bil 7 let zapor in potem gre na drugo stran. Ne. Mislim, ne glede, kateri je tvoj kulturni divo, ne, je to nekje živalsko, ko želite, in je rekel, hej, lumpi, in so potem vsi ponoreli, ne, ker med sabo so se pa zaporniki imenovali lumpi. Ne. Ja, ko je po prvem zaporu napisal tisto razpravo o kmetijstvu, je ena poslanka rekla, ma kaj se ga zaprli med same kmete? Poglejte še. Vprašanje. To sem mislil, Ivo Jevriga je poročal recimo o teh institucionalnih stikih v zamejstvu, ampak drugače pa ti morda imaš en občutek, kako je bil sprejet tvoj oče pri nas recimo? Vprašaj na tvoj desni. Ne. Ali Ivo to vprašaj? Ja, dobro. Poglejte, en spomin, ki ga je povedal Vladimir, ko sem ga malo zasliševal tudi jaz, da ko je bil v Nemčiji in je korespondiral s Kermavnerjem, mu ni pisal direktno v Ljubljano, ampak je pismo je pošiljal Vremcu in Vremec jih je potem nosil v Ljubljano. Ne. V Auber. Mislim, vas, kjer živi, ta, je živel Taras Kerman. Ti si ga to nekaj povedal čak. Ma ja, tudi glede toga, tudi Borisa Pahorja, se spomnim, ko smo bili pri njemu doma. Ne? In ko je prišel sem, so vedno koga srečali. Ne? Tako. Potem tako, da je pač tako tudi razumel, kaj je to zamejstvo, ne? Ker drugače mora reči samo od sebe ni. Ne, tako. Ni se pa oblekel v narodno nošo, ko si se ti poročil na Kraški orceti. To ne bi spravili do njega. No, če se že... No. Ne še to, ne, mislim, ker si ti omer za temu nekaj neomenil, ne. Zanimivo je, zdaj, to ni dejstvo, to je pričevanje, pač, kar mi je povedal Jože, ne. Kako je prišel do tiste dokumentacije? Namreč, zato, da je pisal tisti članek o kmetijstvu, je rabil dokument. Te dokumente gotovo niso bili sem dostopni, ne? Zato ker namreč, če si jih imel, si prišel do enega zaključka. Če jih ne bi imel, ne bi imel. Ne? In tudi jaz mislim, ampak o tem ni govoril, da je imel tudi eno to notranjo pomoč, ne? Ampak potem, kako je do tega prišel, je zato, ker so ugotovili, ne? Da je bil tistemu sistemu, je imel tisti sistem eno luknjo. Da če je nekdo dvignil telefon in poklical, zdaj bo prišel pučnik iskati te in te dokumente in vrgu dol telefon, so se na drugi strani pač podelali, ne, in so rekli, kdo je bil to? Nimam pojma. Ampak je bila dobra zadeva to narediti. In on je prišel do te dokumentacije, tako mi je večkrat povedal. Ne, da jaz sem pučnik, sem prišel do te dokumentacije. Ne. Namreč, mogoče bi jih dobil, mogoče ne, se ni nihče povedal kdo, enko v redu bi šel, ne. Ampak on je dobil. Ne. Tako da bi rekel, čez 2 uri pridem po to in to dokumentacijo. Zdaj, mogoče je bilo to samo vic za, pač, za sina, ne. Ampak mi je to večkrat povedal tudi družini. Ne. Črni Čepli mi napravo krasne film. Absolutno je. Je še kdo? Martin Brecel, prosim. Martin. Češ... Torej, prejle, ja, ne vem, če je potrebno. Kar vsedem ste. Torej, prejle je Gora Spučnik spomnil, da ko je Demos prevzel oblast, neko zmagi na volitvah. Torej, njegovi predstavniki
so prevzemali te odgovornosti brez pravih političnih izkušenj. In zanimivo je, da kako, da, torej, kako da kljub temu so potem vodili to osamosvajanje in demokratizacijo. Genialno. Mislim, praktično brez napak je takrat zlasti, kar zadeva osamosvojitev, kar zadeva demokratizacijo, je mogoče stvar bolj zapletena, ampak eno je pogojevalo drugo. Ampak bi rad spomnil, da takrat je Slovenija postala vodilna, ne, taka, vodilen primer za zgled, ne, tudi hrvaški, tudi baltskim državam. Ne, so, tudi kataloncem. In torej je zanimivo, kako ti neizkušeni ljudje, kako so se izkazali. To je neverjetno. Ne. Drugače pa, torej, Jože Pučnik je vendarle bil socialdemokrat. In če bi gledali potem na, recimo, to njegovo politično dediščino, mislim, da je pa vendarle treba priznati, da je po njem ostala neka praznina v slovenskem političnem prostoru, da ni neke bolj levo usmerjene sile, ki ne bi bila izraz sil kontinuitete. Mislim, da to še danes pogrešamo. Mislim, da to ni bilo vprašanje, to je bilo ugotovitev, ne? Ja. Mislim, da je na nek način to povedal tudi predsednik. Ne? Ja. Borut Pahor. In to ne prvič. Dobite tudi na YouTube, če ne, ko je bila predstavitev knjige Razvite pesek. Ne? Pač to postane zadeva zelo kompleksna, ne, kako je, kaj in kaj je. Ne. In se je o tem tudi na temu simpoziju govorilo, ne, to se pravi ilustraciji. Kateri, proti kateri bil Jože Pučnik, ne, je bil vedno proti ilustraciji. Ne. Zdaj pa je problem ta, in tega se je zavedal, ker pa tudi dobite, da je bilo vprašanje, ne. Eno zadevo, ki pač, zato pravim, da je bil tudi ta pač govor gospe Spomenke malo pod nivojem. Dejmo si to, mogoče mi boljše razumemo, prostite. Ne? Ampak nam je zelo jasno, da če kdo gre na volitve, gre za to, da bo zmagal, ne za to, da bo zgubil. In če nekdo zmaga na volitvah, zmaga zaradi tega, da se bo odločal, ne zato, da bo odločal ni drugi. Ne? Zato, ko govorimo o temu, da nekdo ni noče oblasti in to, ne, so to je pač, oprostite sintezi, bedarije. Ne? Nekdo hoče biti na oblast zato, da bo pomagal izvesti osamosvojitev Slovenije. Pika, ne, to ni druga. Ne? Zdaj, od tukaj naprej, kako se je to razvilo, je stvar ta, da v demokraciji je tako, da denar nekaj pomeni. Če denar ne pomeni nič, ko imaš Stalina, faraona, Hitlerja. Mislim, ker ti ne rabi denar, ne? Ker imaš ime. Ne? Zdaj, to je nekaj nedokončanega v Sloveniji. Ne? In pač tisti bil trenutek, iluzijo, ki je imel Jože Pučnik, je bil ta. In da je mislil, da ko bo pač demokracija, da potem se bodo ljudje prilagodili novim pravilom, ne? In da bo šlo po eni bolj enostavni poti, kar absolutno ni res. Ne? Ker tudi denar, to pomeni tista vrsta oblasti, naredi svoje in se da tudi to izvajamo. Pazite, jaz tega ne ocenjujem. To je bila pač, ne rečem, napaka, ne vem, kako bi lahko to pomagal. Tukaj, tudi o tem je večkrat govoril Omer Zaljen, tvoj kolega, ne? Da tudi te denar in vzvodi, ki ti omogoča pač ta ekonomska moč, naredi svoje in te tudi privede do tega, da gredo zadeve v določene smer. Ali, ker mislim, da sem zdaj že nejasen, bom citiral na nepravem mestu nepravega človeka, ampak ga vsi poznate, našega zamejca Kobala, ne?
Kubal je imel eno, vse ga poznate, ne? Kaj Boris, kako je Boris, Boris Kubal, ne? Je pač imel svoje nastope, je imel nastop v, pač v Sloveniji, je rekel, jaz sem komunist, ampak ne kot vi, ki ste zmeri komandirani. Mislim, če da reče mi to, mislim, da tudi nekaj pove. Ne? Ko imaš oblast in vodiš, potem je to reč, ali če želite, kot je rekel Andreotti, potem je logora, ki nam če da. Ne? Mislim, da. Mislim, da bi lahko Igor kaj pripomnil k vsemu temu, ker je bil takrat izredno politično aktiven. Zdaj ga poznamo kot raziskovalca, ampak takrat si bil zraven pri vseh teh zadevah. Ja, jaz se absolutno strinjam s tem, da je bila to neka ekipa, kot si rekel Martin, mi smo imeli namreč vse v neki fazi so vsi potem tudi Kučan, ne, stopili na ta vlak. Ampak so bili majski hrošči, pravzaprav, ne, ampak tudi recimo 57. številka, oni niso šli čez rob, ne, če bi oni direktno pisali v osamosvojitvi, ne bi mogli zidati, številka ne bi šla. Oni so rekli, mi pišemo nacionalni program, prispevke za nacionalni program. Malo se je skrivalo, ne, te stvari in tudi recimo, Pučnikov članek, ne, on zahteva v bistvu parlamentarno demokracijo, ne. Noter je tudi poton osamosvojitve in tako naprej, pa še pri nekaterih drugih, ampak ni čist tako direktno, ker se je vedelo, da raj so šli na malo bolj blago obliko, kot da je bila številka prepovedana, ne, da ne bi šla, ne. Ker oni so imeli kratašne odtise, Nova revija je im Udba dala CK-ju, ne. To je ena stvar. Druga stvar je to, zame so imeli smo politične voditelje osamosvajanja. Golubič je rekel Zanč Gregor, ki smatra za inteligentnega človeka, je rekel, slovenska birokracija je izvedla osamosvojitev. Je lepo vas prosim. Seveda, ona je bila uprežena v tom, ampak nekdo je dal komande, nekdo je to vodil. Imeli smo dva izjemna politično-vojaška voditelja, Bavčar Janša, imeli smo izjemnega diplomatskega voditelja, podobi Dimitrija Rupla, in imeli smo osamosvojitveno vlado, čeprav vsi niso bili za osamosvojitev, recimo Jože Mencegar, Marko Kranjc, nista verjela v osamosvojitev. Jaz lahko povem, kakšne zgodbice sem jaz imel težave, ko sem zahteval pred ljudmi, ki so vzklikali, skakali stolo, ko sem rekel slovenski denar, so se dvorane polne, to je pokalo, pa Mencegar je bilo, ah, to je premehen monetarni trg, to ni nič, to je brez veze. Ko bi ljudi polil sladno vodo, ne? Niso razumeli tega trenutka. Jaz ne mislim to kot nekaj izdajo, ampak napačno nerazumevanje do situacije. Lustracija, pogledajte, lustracija, v čem je problem lustracije? Prvič, nikoli nobena tista stran, ki bi res hotela lustracijo, ni imela te politične moči v slovenskem parlamentu. Drugič, znotraj Demosa so bili hudi odpori proti lustraciji. Tudi jaz sem bil v dvomih, ne? Da ne bi spet povzročili nove krivice. Bučar je rekel, samo preko mojega trupla gre ilustracija, pa je bil en glavnih v Demosu. Ne? In kaj je bil problem tega, zakaj je bilo to nesmotrno, tudi če imeli politično moč? Ker mi nismo samo države dubl, da jo demokratiziramo, mi smo mogli narediti samostojno državo in takrat smo vse rabili. Če bi mi šli takrat z ilustracijo, bi en ogromen del ne, na družbe šel proti nam. V času, ko smo mogli biti to popolnoma in smo to enotnost tudi dosegali, ne, s plebiscitom in kaj je potem naprej sledilo. Čeprav še vedno so bili razni odpori, pa so se zakoni prepočas sprejemali in tako naprej. So bili še vedno neki odpori. Neko nevera, da bo to dejansko, in lejte, tudi zgodovinsko okno se je odprlo, no? Ne samo te posameznike, ki sem jih zdaj naštel. Pa to je enkrat na 1000 let, pa 100, 200, ne vem let, da se odpre. Vzhodna Evropa propada, ne, začne 80 leta solidarnost in tako naprej. Milošević nas je osamosvojil svojo noro politiko do Kosova. Ne. Takrat se tudi zahodne silo... Ko je hotel zasesti Ljubljano. Prosim? Ko je hotel zasesti Ljubljano. S tistim, ja. Tist miting, ne, ni on. On je vedel, da ne more zasesti Ljubljane. On je hotel napraviti izredne razmere, da bi vojska intervenirala takrat. Vojska je pa takrat ostala, oficire so postali dopust, vojska ni hotla mitingov, ker vedela, da razbije Jugoslavijo. Vojska je bila nadnacionalna, ne, ona je bila, ona je, in
ne vsa, ne, se posebej hitro razpadla po nacionalnem ključu, ampak takrat je vojska še vedno upala v ohranitev socializma in Jugoslavije. In zato so i mitingi niso šli na roko, oni niso bili za ta Miloševičo politiko. Ne. Pa hočem reči, da končam, nas je Milošević, Pučnik je rekel, Milošević je treba postaviti spomenik. Ne. Zato, ker nam je dejansko na nek način omogočil osamosvojitev. Američani so bili izredno proti naši osamosvojitvi. Absolutno ne. Proti. Februar 90 je osamosvojitveni predsednik Janez Stanovnik, lažni osamosvojitelj, rekel v Beogradu, ameriškem ambasadorju, slovensko vodstvo, ker so mu rekli, vaši ljudje, vaš narod je za osamosvojitev, je rekel, že, ampak vodstvo ni za osamosvojitev. Slovensko vodstvo, februar 90 je rekel. Ne. In ko umre, piše, umrl predsednik osamosvojitvenega predsedstva, STA. In to se ne, ta laž se neprestano ponavlja. Zdaj bom končal. In morda lahko končamo vsi skupaj tudi. Jaz bi se zahvalil vsem prisotnim, zlasti seveda vsem vam tukaj za mizo. Prihodni ponedeljek, zdaj je stečel ti ponedeljkov večer in prihodni je že v okviru koroških dnevov na Primorskem, ne? In bo posvečen pesnici Milki Hartmanovi. Tako, najlepša hvala.